47,6 konjev in 188 kg pripravljenega motocikla za vožnjo je dovolj, da je tale Honda zelo zabavna na cesti in dovolj iskriva. Motocikel poganja vrstni dvovaljni 471 kubični motor. Gre za sedaj novo generacijo teh vrstnih dvovaljnikov in moram priznati, da me je ta agregat prijetno presenetil. Zakaj? Zaradi tega, ker se zelo rad se zavrti tudi v više vrtljaje, ampak vseeno tudi v spodnjih vrtljajih, kljub temu, da nima velike prostornine, omogoča, daje nekaj več navora, daje precej lepo krivuljo naraščanje moči. Zaradi tega je vožnja s tem motociklom takšna, nezahtevna. Ok, nima zdaj tiste ostrine kot mogoče bolj športno naravnani motori in tudi agregati, ampak vseeno, mislim, mene je v resnici res pozitivno presenetil. Glede na velikost motorja je izredno celosten agregat. Tak isti agregat je tudi recimo v potovalnem enduro motociklu, ki ga ima Honda od letošnjega leta. Predstavili so ga lani v Milanu in mislim, z lahkoto si predstavljam, čeprav nisem vozil tist motor, kako zabavno bi se bilo pelati po neki zaviti ovinkasti cesti na nekem gorskem prelazu. Seveda, še enkrat poudarjam, pogovarjamo se o vstopnem oziroma nižjem srednjem razredu. Torej, to je nek vstop v svet motociklizma, ko se pogovarjamo o motociklih že nekoliko višje prostornine. Tudi menjalnik je dobro izračunan in omogoča motociklu tudi doseganje višjih hitrosti. Sicer pa recimo prehitevanje avtomobilov oziroma tovornjaka, takole, ko se počasi vleče na kakšni cesti, s to Hondo Hornet ni v resnici nobena večja težava. Seveda, spet ponavljam, ni to isto, ni enako, kot če voziš 1000-kubičen motocikl, ampak moramo upoštevati, da vseeno te omejitve glede moči in navora. Položaj za širokim krmilom je udoben, dovolj pokončen, da je vožnja sproščujoča. Tisti kljun, ta sprednja maska z zelo lepo integrirano LED lučko, pa tudi ponudi dovolj vetrne zaščite oziroma zelo lepo reže zrak, da vožnja tudi recimo pri nekoliko višjih hitrostih ni tako utrujajoča. Sicer pa sedenje je udobno. Sedež je dovolj velik, da je to povsem legitimen velik motocikl. Sam sem visok 1,80 m in sem se na njem zelo, zelo dobro počutil. Včasih je pri teh nekoliko motociklih z manjšo prostornino težava ravno v tem, da so nekako pomanjšane različice. Ampak ta je v resnici dovolj velik motocikl, da torej na njem lahko udobno sedim in se vozim. Po drugi strani pa odličen bo pa tudi za ženske, pa za vse tiste, ki ste nekoliko manjše rasti. Sedež ni pretirano visok in to je en tak velik plus tega motocikla. Udoben velik sedež, udoben govorim za voznika, pa nekoliko manj udoben za sopotnika, je od tal dvignen 785 mm, kar ni pretirana višina. Všeč mi je pa to, da nudi dobro oporo in dober položaj sedenja, tako da tudi kolena niso preveč pokrčena. Definitivno moram pohvaliti zavore, te so dovolj zmogljive in nudijo dober občutek, seveda serijsko je ta motocikl opremljen z ABS zavornim sistemom. Tudi sami digitalni števci so lepo pregledni, veliki, dajo kar nekaj informacij, predvsem pa za ta razred dajo zelo veliko informacij in všeč mi je tudi, kako dobro so naredili vse skupaj. Sami dostop do teh menijev različnih so pa enostavni in tule preko teh gumbov na levi strani krmila. Na 6690 evrov
dobite v resnici en tak izredno vsestransko uporaben naked motor, ki zelo dobro zgleda, ima te značilne Hornetove linije, ki so meni osebno všeč, gre za moderne linije. Honda sicer ima tudi to neo-retro linijo z okroglo lučko, ampak to je druga zgodba. Ta Hornet, to slavno ime, so seveda sedaj naredili tudi za ta nižji srednji razred. Če me vprašate, kaj je tisto, po čemer si bom to Hondo zapomnil, je to zagotovo njen agregat, oziroma ta vrstni dvovalni motor je res fenomenalen. Svojo prostornino in glede na moč in navor, ki jo proizvede, in glede na to, kako je menjalnik dobro preračunan, je v resnici dovolj, ima zmogljivosti, da se zapelješ na ovinkasto cesto in uživaš v vožnji po ovinkih. Moram poudariti eno stvar, vzmetenje je v resnici dovolj dobro, da dopušča tudi nekoliko bolj dinamično vožnjo, spredaj ima upside down vilice, torej obrnene vilice, in tudi to nekako pomaga, da imaš boljši občutek, ko zaviješ v ovinek. Sicer je pa še ena druga stvar, torej motor je prva, druga stvar je pa ta lahkotnost. Lahkotnost motocikla, ko ga pelješ, s kakšno lahkoto v resnici spreminja smer, kako je nezahteven za vodenje, in zaradi tega res polagam na srce vsem, ki razmišljate, ali bi vzeli tak motocikl z slabimi 500 kubičnimi centimetri ali pa recimo 650 oziroma 750 kubičnimi centimetri, kot je potem ta višji, močnejši Hornet. Lahko rečem, lejte, če ste med unimi začetniki ali pa temi, ki bi radi ponovno vstopili v svet motociklizma, pojdite probati ta motor, pojdite se zapeljati, po moje vam zna biti zelo všeč, kajti moči ima dovolj, da je ob dodajanju plina dovolj živahnosti, da je dovolj iskriv, da prehitiš kolono in enostavno uživaš v sami vožnji. To je pa tudi tisto, kar je najbolj važno. In glede na ceno, glede na opremo, ki jo ponuja, glede na varnost, ki jo ponuja, nezahtevnost in ne na zadnje porabo, ki je pri meni na testu znašala 3,6 litra, je to en tak zelo luškan, simpatičen paket. Pa ne pozabimo, ne pogovarjamo se o super zmogljivem motociklu, o 1000 kubičnem z 120, 160 konji, ne. Pogovarjamo se o motociklu, ki je en tak lušten all-rounder. Tako da, lepo se imajte, jaz grem tole Hondico še malo zapeljati, pa se vidimo naslednjič. Živjo!